Živijo v novem vlogu, mi smo danes zjutraj še lepo z lepim pogledom na oazo in na kanjon pod nami pozajtrkovali. Zdaj smo se pa že počasi odpravili naprej. Danes gremo do v bistvu enega križišča cest, ne bomo ful veliko kilometrov danes naredili, zato ker se nismo še čisto odločili, katere znamenitosti bi si radi na tem območju pogledali. Tako da bomo zdaj to odločitev še na jutri prestavili. Malo odlašava s tem, ker res ne veva, bi šla proti jugu ali še nekaj proti zahodu. V glavnem, ja, danes se bomo res mogli odločiti, no, ampak bomo pa zato malo manj sprepotovali. Včeraj smo potem tukaj na robu enih manjših sipin našli en res samoten prostor, tako da nam je res ful všeč. Že včeraj in danes smo zunaj jedli in kuhali kosilo. Včeraj popoldne sva še cunja oprala, ker smo glih vodo nafilali, tako da res super prostor. Sva bila pa včeraj prvič deležna ene nategavščine, oziroma skoraj so naj jo hoteli nategniti, pa naj jo niso. V bistvu v Maroku so ful pogoste policijske kontrole. To zgleda tako, da pač stojijo ob cesti, znaki so, da moraš upočasniti in potem ti pokažejo, ali se ustaviti ali ne. Večino časa itak, da ne, naj so do zdaj enkrat ustavili. No, včeraj so pa spet bili te znaki in sva pač upočasnila, so nam pokazali, da se ustava, in potem je prišel policaj in rekel, da nisva ustavila pri stop znaku, katerega po najinem mnenju nikjer ni bilo. Tako da je rekel, da je to zelo visoka kazen, okrog 60 evrov, ampak lahko plačava toliko, kot sva sposobna plačati. In itak sva vedela, da že ker znaka res ni, da je to nategavščina, potem pa še, da je tako zelo labava cena, ne neka fiksna. Tako da sva rekla, da nisva bila pozorna na znake, ker sva pač policaja opazovala, nama bojo pokazali, da se ustava ali ne. Poleg tega pa itak nimava gotovine, samo kartico, tako da nimava s čim plačati. Vse tako sicer zelo prijazno bilo in iz najine strani in od policaja, ampak ja, mislim, da si je hotel malo žepe napolniti, tako da potem, ko je videl, da nič ne bo, je rekel, da v redu, da naj bo samo opozoril in da greva lahko brez kakršnekoli kazni naprej. Ja, v bistvu omehčal se je takoj, ko sva rekla, da imamo samo kartico, pol je že videl, da keša ne bo dobil in je takoj obupal. Drugače pa ja, tukaj smo zdaj ob teh sipinah in je res fajn. Danes zjutraj so še prišli, oziroma sta prišla dva mala pastirčka z eno veliko čredo telih kamel. Mislim, da jih je bilo okrog 20. Res sta bila taka prijazna, ta mala dva, prosila sta za vodo, ker sta bila žejna. Potem sta naju še prosila, če imava kakšne čevlje, zaradi tega, ker sta imela oba strgane.
žal mi dva nimava tako malih številk, tako da ima nisem mogla čevljev dati, ali so ima pol ene čokoladice pa neke sladkarije in sta bila kar zadovoljna, ampak res tako niti malo vsiljiva, niti malo zoprna, res taka prijazna otroka. Za razliko od včeraj, ko sva filala vodo, to je bilo ob eni tej bolj prometni cesti, bolj turistični, kjer so otroci precej drugačni. Nekako so že dojeli, da turisti jim bojo kar dali stvari, ki jih bojo zahtevali. In včeraj, ko sva filala vodo, je bila ena skupina otrok zraven, eden je bil še posebej pogumen, pa tak predrzen in že malo nesramen. Malo se bahal pred temi svojimi prijatelji, tako da prvo je hotel žogo, vsaj tako sem midva razumela v francoščini. Potem pa je tam se še neki okrog skozi puzal kemperja, pa kao pomagal Roku, ampak se tako zelo na kao ful sem smešen način. Tako da potem, ko so se že skoraj odpeljala, so pa vsi trije fantje kar začeli roke not stegvati v kemper k meni in zahtevali, da jim dam, oziroma prosili, da jim dam telefon. Tako da so nekako imeli občutek, da oni res nimajo predstave, koliko naj bi bili mi turisti bogati, oziroma tak občutek sva dobila, da na teh turističnih poteh se jim kar zdi, da je naša dolžnost, da jim dajemo stvari, kar nama res ful ni všeč, ful ne prenašava tega, da naj vidijo kot vreče denarja, komorkoli, tako kot tema dvema pastirčkoma, z veseljem karkoli dava, ampak tako, da imajo pa občutek, da pa lahko oni prosijo karkoli in bojo to dobili, to se pa nama zdi res grdo, no. Ja, pa tudi včeraj, ko sem jaz vrata odprl, je eno teh malih, glih tak je bil najbolj zoprn, je kar stegnil roko noter, ker vzel eno najno žogico tam, skoraj jo ukradel, tako da res niso bili prijazni. Danes bomo zdaj še kar tukaj ostali, ker nam je všeč, ker res ni turistov in teh otroci nama niti malo niso bili v napoto, tako da bomo videli jutri pa pol verjetno nadaljujemo pot, zaenkrat se še vedno nisva čisto odločila kam. Danes nadaljujemo pot proti jugu, sva se končno odločila, da ne bomo šli direkt v Atlas nazaj, oziroma v visoki Atlas naprej, ampak da bomo šli še do Merzouge, to je v bistvu najbolj znana točka ali pa ena najbolj znanih v Maroku. To je v bistvu taka puščava, kjer lahko vidiš sipine peščene. In je pa je kar lepo, ampak pa je tudi ekstremno turistično. Midva sta zelo razmišljala, da bi sploh šla, zato ker nama res ni v te turistične kraje za hoditi. Poleg tega upava, da bova še kar veliko stopinj videla na poti proti jugu, Mauretaniji in pač potem naprej. Ampak ja, zdaj smo nekako že 50 km stran, zelo blizu na te Merzouge, tako da so se odločila, da bomo pač šli pogledat. Upam, da bomo najdeli kakšen bolj miren plac med sipinami, pa ja, da v bistvu malo poslikamo in ja, gremo jutri potem naprej.
Erkčebi, znano tudi pod imenom Merzuga, je manjše peščeno območje, ki meri približno 28 km od severa proti jugu in do 7 km od vzhoda proti zahodu. Najvišje sipine so visoke kar 150 metrov. Čeprav lahko v reklamnih letakih, ki promovirajo letovanje v Merzugi, pogosto preberemo, da je leta že del Velike Sahare, pa gre v resnici za zmotno mišljenje. Sahara se namreč prične več kot 100 km južneje od območja sipin v Merzugi. Tudi nastanek peščenih sipin nima prav nič skupnega s Saharo. Sipine se nahajajo v ogromnem polsušnem območju, ki je v dežni senci 3 gorskih verig: Malega, Srednjega in Visokega Atlasa. V večini tega polsušnega območja je površina skalnata, v primeru Erkčebija pa je površina peščena. Na to območje sta pesek prinesli reki Zis in Reris. Včeraj smo potem med sipinami oziroma na robu sipin najdeli en kar dokaj v redu prostor. Sicer je vlado tja pot približno 2 km, smo mogli pač tako po nekem drobnem pesku, sicer kar dobro utrjen, več ali manj. Enkrat smo se sicer zakopali, ker smo hoteli še na malo bolj odročen plac priti, pa smo potem mogli obrniti, ampak ja, smo se tudi uspeli sami lepo rešiti z lopato in spodencami, tako da ni bilo neke krize. Ja, v bistvu nekih ful visokih pričakovanj nisva imela, ker sva vedela, da bo to zelo turistično, tako da nisva razočarana. Glede na to, da smo pa najdeli tako miren plac, danes zjutraj še ostala, že pred sončnim vzhodom, tako da smo lahko, dokler je bilo še vse tiho, uživali med sipinami. Na splošno je sicer ful veliko džipov, kamel, raznih teh štirkolesnikov, ki brnijo iz vseh strani, tako da neke tišine in samote tle res ne moreš pričakovati. Ampak ja, glede na to, koliko je turistično, smo kar dober plac najdeli. Tako da gremo zdaj naprej, smo se poslovili od puščave in gremo nazaj proti Atlasu, kjer bomo še malo raziskovali gore. Evo smo našli en kar lep prostor pod palmami, tako res na samem stranu od ceste. Tako da prostor je res lep, ampak je pa res ful vroče, še bolj kot je bilo kadarkoli do zdaj v Maroku. Mislim, da je bilo danes čez dan 36 oziroma zdaj jih je 35, pa je ura 6 zvečer. Ja, poleg tega pa še ful piha, tako da lahko samo na eni strani odpreva okna. Pa še to, ko jih odpreva, je noter v trenutku milijon peska, ker smo pač res zelo sušno tukaj, pač čisto je suha zemlja. Tako da je Rok prej pometel in čez 2 sekundi je bil spet cel kemper čisto oranžen. Ampak pač nimava kaj, moramo živeti. Ja, je pa to za ta vlog, pa se vidimo v naslednjem. Dio!